Dobrodošli v družbi Sportkluba, dobrodošli v družbi Prve lige Telemach. Predstavljamo vam novo epizodo magazina Pod prečko. V Kidričevem smo obiskali zimsko ukrepitev, ki bo v zvezno vrsto šumarjev unesla prepotrebne izkušnje in mirnost. Z izivom Pod prečko se bo tokrat spopadel mladi up Brava. V rubriki Pogovor z legendo pa bomo obujali spomine s trenutnim pomočnikom trenerja pri drugoligaškem klubu iz Slovenske Bistrice. Pri Aluminiju so pred nadaljevanjem prve lige Telemach pozdravili pomembno okrepitev. Zvezdno vrsto je okrepil 25-letni Janez Pišek, ki je zadnje leto igral za borac iz Banja Luke. Kako to, da se je vrnil v Slovenijo? Pa ja, v bistvu zadnje pol leta nisem bil zadovoljen z minutažo v Brcu. Imel sem neke probleme tudi s poškodbami, tako da to je bil glavni razlog, no, v bistvu, da pridem nazaj v tekmovalni ritem, da se vrnem tako rekoč med žive. Tako da je bil to glavni razlog. Najprej se je zdelo, da se bo Pišek preselil k Rogaški, a se je na koncu odločil za Aluminij. Kaj je pretehtalo? Zakaj Kidričevo? Ja, res je, bili so pogovori z Rogaško, vendar na koncu sem se odločil za Aluminij in Rogaški se zahvaljujem za ponudbo, ampak trenutno mi je v tem času bolj pasal v Aluminij. Ker nisem gledal finančnega vidika, gledal sem, da imam mir, da bom lahko miro treniral, trenažni proces, da imel dober, da imel dobre pogoje za trening, to mi je bilo glavnega pomena. Drugače, če sem že sodeloval z Robertom v Celju, tako da mi je sigurno bilo tudi to nek plus. V prvi ligi Telemach je debitiral že 23. maja 2015, ko je s Celjem gostil Gorico, na to pa je pred odhodom na tuje med slovensko elito odigral kar 206 tekem in vpisal 10 golov. V Aluminij prihaja kot izkušen igralec, kako lahko po njegovem mnenju šumarjem pomaga do željenih ciljev. Pa ja, sigurno že imam neke izkušnje, začel sem zelo mlad igrati, tako da ja, sigurno bom neko svojo mirnost dal na terenu, pomagal svojim soigralcem z izkušnjami in seveda upam na čim boljši rezultat. Pa mislim, da sem se dobro vklopil v ekipo, vsi so super fantje, tako da ni bilo velikih problemov, mislim, da je dobra klima v slačilnici, kar mi je bilo v tem trenutku tudi zelo pomembno, tako da se veselim že. Selitev v novo sredino je vedno zanimiva izkušnja. Kako novince sprejmejo pri Aluminiju? Ne, v prvem treningu ni bilo debenega krsta, bilo je samo umogost, mogo zapeti pesem klasično, tako da edino ta, no, ta krst je bil kar zanimiv. Če ni skrivnost, katera pesem? Ni skrivnost iz Goričkega operjana od Vlada Kreslina. V Aluminiju bo znova igral pod taktirko Roberta Pevnika, ki ga je spoznal že v Celju. Kako je znova trenirati in igrati pod njegovo taktirko? Mislim, zelo hitro sem se privadil na njegov način dela. Zelo mi je všeč, kako je trenažni proces sestavljen. Ni mi bilo treba veliko prilagajanja, no, tako bom rekel. Sigurno pa hočem za vsakem treningu napredovati in se izboljšati. V svoji karieri je največ časa preživel pri Celju, nato se je razvijal v Domžalah, tujino pa je okusil pri Borcu. Kako gleda na svojo dosedanjo kariero? Pa sigurno vsaka zgodba ima nek svoj doprinos, tako pozitivno plat kot negativno. V Celju sem se tako rekoč najboljše počutil, tam sem začel, to je moje mesto, tako da v Domžalah sem pol nadaljeval. Ni mi bilo glih, kot bi rekel, da sem šel tako, kot sem si želel, ampak borac je bil pa prva izkušnja v tujini. Prve pol leta sem bil zelo zadovoljen, seveda sem igral. Ko pa ne igraš, pa mislim, da doben igralec ni preveč srečen. Sanje so seveda vedno dovoljene. Nekatera liga je tista, ki jo najraje spremljaš, v kateri bi najraje zaigral? Pa ja, sanje so vedno dovoljene, ampak moraš biti tudi realen, ki je tvoj domet in vse to. Drugače, Barcelona mi je vedno bila pri srcu, v bistvu za njo ne vijem že od malega, ampak bomo to rekli, da so res sanje. Aluminij je po jesenskem delu na 8. mestu s točko naskoka pred 9. Radomljami in 7. točkami prednosti pred Rogaško. Kakšna bo pomlad v šumi ali 8. mesto zagotavlja nekoliko mirnejši začetek drugega dela sezone? Pa spremljal sem prvo ligo, tudi ko sem bil v tujini. Mislim, da je zelo poletna ekipa, da lahko veliko napreduje še, ampak mislim,
za točno mesto povem, ne vem kako bi ocenil, ampak sigurno je obstane kolegi prvi cilj, ampak mislim, da ima ta ekipa veliko več dometa, kot pa samo obstane kolegi. Pa ja, sigurno je, da si lahko malo bolj miren, ampak ne sme se pa opuščati, niso to velike razlike, ni za dol, ni za gor, tako da mislim, da je treba imeti mirno glavo in na mesto in niti stekno tekmo. Če druga polovica leta 2023 za Piška ni bila uspešna, je bilo lansko leto sansko za slovensko reprezentanco. Janez je v svoji karieri igral za vse mlajše selekcije Slovenije. Kako je spremljal kvalifikacije, je imel morda srečo pri žrebu za vstopnice za slovenske tekme v Nemčiji. Ja, seveda sem spremljal slovensko reprezentanco, zelo sem vesel tega uspeha. Mislim, da smo dolgo čakali na to. Vidi se, da imajo neko pravo kemijo med sabo in to mislim, da prinesel glavni uspeh. Janez Pišek, hvala za prijeten klepet in vso srečo v spomladanskem delu prve lige Telemann. Zdravo. Zdravo. Srečno novo leto. Hvala. Naj bo polno golo, polno asistenc, polno dobrih iger. Ja, polno dobro. Za začetek pa smo zate pripravili en izziv. Si kaj spremljal izziv pod prečko v tej sezone? Pa malo sem, ne pa prav velik, iskreno. Ni dal mi te kakšnega namiga za pripravo? Ne, ni dal nič. Torej ti bom nakratko razložil 5 žog z roba kazenskega prostora, ciljamo pa točko, kjer se začne tekma, kjer se izvede začetni udarec. Poseben izziv že zato, ker ne vidiš najbolje, ja, kje je. Ja, gledam zdaj. Za pomoč mo, mogoče se sprehodiva, da pogledava, kje je 5 cm pa izziv, ki ga je postavil Luka Topalovic Domžal. Ok, to bo težko. Ali, če bi se pripravljal, bi ga mogoče lahko vprašal, kakšen krompir je jedo takrat za kosilo. Čutiš kaj pritiska, ker je lanski izziv dobil vaš nekdani igralec Jean Tronter? Pa niti, ne, iskreno. Bom izboljšati, ali pa da sem jaz isto zmagal, ali pa bomo videl. So sreča. V redu. Vidiš, tale je kar, ne? Tale je po mojem že kar direkt gore. Tako da, sam te se ne zbije. Pragmatičen pristop. Ja. Mislim, da bo zdaj kar nasmejana, šlo ja, ti jaz meri. To je bilo super. Rekel si pod en meter, jaz mislim, da bo to pod pol metra. To je bilo super, ja. Še da se cinti na tako. 70. Viš, ti hitro nabere. Ja. Ampak vse ima dobro, sem zadovoljen? Super, meni je top. Bo? Ja, v redu, super. Bravo, zmage ne bo obranil, ne? Nima veze. Zanimiv izziv, ne? Ja, zelo. Super, hvala ti. Hvala vam. Srečno na pripravah, pa se vidimo na tekmah. Se vidimo, hvala. Čau. Čau. Matic Ivanšek, čestitke za pogum in odlično izvedbo. Na vrhu lestvice pričakovano ostaja Luka Topalovič, vezist Brava pa se je zavihtel na drugo mesto. V nadaljevanju. V Slovenski Bistrici smo obiskali legendarnega levega branilca slovenske reprezentance. S kom bomo spomine na neverjetno kariero obujali tokrat? Naj vam navržem nekaj namigov. Naš gost je eden izmed najboljših levih branilcev v zgodovini Slovenije. S klubu je osvojil kar 6 slovenskih naslovov, z reprezentanco pa igral na 2 velikih tekmovanjih. Ste uganili, koga smo obiskali v Slovenski Bistrici? Naš gost je Amir Karič.
Amerija je za nogomet navdušil oče, vse skupaj pa je postalo zelo resno, ko se je pričel prebijati čez selekcije velenjskega Rudarja. S svojimi vrstniki, praktično vsi so bili zaljubljeni v nogomet, je tudi izven treninga v prosti čas posvetil športu. Jaz sem bil doma na Kardeljevem trgu, to je bilo neke velike tri stopnice, kjer je bilo veliko dvorišče in je bilo to ogromno otrok, ogromno prostora. Igrali smo vsak dan, tako da smo nekako to naše otroštvo posvetili nogometu in raznim igram, ki so se pač takrat odvijali. V mladih letih je imel številne idole, najbolj pa ga je vedno navduševal Diego Armando Maradona. Tako kot njegov idol, je tudi on vselej navduševal z izredno levico. Kdaj je opazil, da je njegova leva noga v primerjavi z vrstniki nekaj posebnega? Zdaj je vse stvar neke genetike, to in so nekako stvari prirojene, ampak ni vedno, da si močen, da imaš močen udarec, ampak tako se pa stvar razvijala. Je res, da neke moči je bilo, ne, v udarcu, to sem s pridom izkoriščal tudi v vezni liniji, tudi potem na bočnem položaju z raznimi centršuti, tako da marsikaj mi je ta moja leva noga omogočila, tako da sem zadovoljen. Prebijanje v člansko ekipo je bilo v njegovi mladosti izredno zahtevno. Za uspehe je zelo hvaležen vsem trenerjem, v prvi slovenski nogometni ligi pa je imel izredno pomembno vlogo že v njeni prvi sezoni, ko je v dresu Rudarja odigral kar 33 tekem in se podpisal pod 11 golov. Kako bi primerjal slovensko ligo iz tistih časov z današnjo? Skor težko primerjati, tudi način igranja, tudi tip igralcev. Niso bili kot danes, bolje to bilo na moč ali pa na neke tehnične zadeve, ni bilo toliko neke hitrosti, brzine, tako da si se mogel privaditi na to. Liga je bila tako izjemno močna in redko kateri mladi igralci so dobivali te priložnosti. Že leta 1993 se je pri 20 letih preselil v Maribor, kjer je postal legenda kluba. Z Mariborom je spisal izjemne uspehe, kako pa se sicer spominja igranja v Ljudskem vrtu. Maribor je takrat vse zmagoval, imeli smo dobro ekipo, dobri igralci so prihajali, vedeli so, da je Maribor kar nekaj dobrih tekem v Evropi odigral in vsi so hteli v Maribor priti. Je pa ogromno igralcev pogorelo nekako, ker je Maribor ena specifika in redko kdo zmore ostati, ne vem, leto ali potem še nekaj časa več. Največji uspeh v štajerski prestolnici je bil preboj v skupinski del Lige prvakov leta 1999. Kaj mu je takrat pomenil ta neverjeten dosežek? Bilo je res nekaj izjemnega, ne samo za nas, tudi prvo za celo Slovenijo, še posebej pa za mesto Maribor, kajti na vsakem koraku je bilo nekaj vijoličnega, ljudje so navijali, so te prepoznali v mestu in res je bila ena euforija in se spominjaš teh dogodkov in ti bojo nekako zavedno ostali. Sočasno z uspehi v Mariboru je nogometno pravljico pisala tudi naša reprezentanca, ki je leta 2000 zaigrala na evropskem prvenstvu, dve leti zatem pa še na svetovnem. Bilo je fantastično obdobje, igrali smo strahovito dobro. Vsa ta stvar je bila, da v neki naši povezanosti, ker če pogledamo neke stvari, kje smo mi takrat igrali, pa kdo je nekje v tujini igral, ni bilo dostne, ampak nekako tisto atmosfero, ki smo si jo mi ustvarili in homogenost med samimi igralci je bila fenomenalna in to nas je držalo skupaj in zaradi tega smo tudi lahko naredili te rezultate, ki smo jih. Z odličnimi igrami na klubskem in reprezentančnem nivoju je bil vedno zanimiv tujim klubom.
Že leta 1997 se je preizkusil na Japonskem, izreden prestop pa mu je uspel v sezoni 2000-2001, ko je podpisal za angleškega Premier ligaša Ipswich Town. Če je na Japonskem igral in užival, so spomini na Anglijo povsem drugačni. Nisem dobival neke minutaže, niti sam nisem vedel zakaj, enostavno še dan danes, ko razmišljam o tem, ne vem, zakaj se to zgodilo, ampak tudi ena velika izkušnja, ki mi je dalo, da ni vse, če greš v tujino, da ni vse v najlepšem redu, se pravi, sem se s tem tudi spopadal, ampak potem marsikaj sem se gori naučil in to prinesel tudi potem nazaj domov. Kasneje se je preizkusil še v Rusiji in na Cipru, do upokojitve pa spisal še nekaj neverjetnih zgodb na domačih tleh. Med njimi je tudi vračanje Olimpije, sicer glavnega rivala njegovega Maribora v slovensko elito. Jaz sem potem prišel zraven v tretji ligi, smo nadaljevali potem do druge lige in imeli smo zelo, zelo kakovostno ekipo, kar nekaj bivših reprezentantov, nekaj mlajših in to nam je uspelo in tudi to je eno poglavje, ki sodi v to nepozabnih. Radi smo igrali nogomet, zdaj pa, če pa je še to nekako obujanje rivala, da ne vem, kaj bi bilo, če ne bi bilo Olimpije, se pravi, ne vem, kako rivalstvo bi bilo, ne bi bilo nekih derbijev, ampak zdaj se je spet pokazalo, da je edini derbi v državi in ajde, po te plati sem mogoče lahko zadovoljen, ampak normalno pa je, da bom pa vedno navijal za Maribor. Zadnja epizoda med slovensko elito je za Kariča igranje za Koper, kjer je Miran Pavlin znova zbral nekatere soigralce iz Katančeve zlate generacije. Tudi na Bonifiki je po besedah Kariča ključno vlogo odigrala povezanost ekipe, zaradi katere so Kanarčki v sezoni 2009-2010 osvojili zgodovinski naslov. Od prve lige Telemach se je poslovil s 327 nastopi in 52 goli ter 6 naslovi. V svojih zlatih časih pa se je po zrenicah podil zares velikimi imeni. Med nasprotniki, glede kvalitete, na prvo mesto uvršča Zinedina Zidana, izpostavil pa je tudi soigralca iz reprezentance. Moram pa tu izpostaviti, ne glede kaj je bilo med nama, se pravi mojega cimra, Zlatka Zahoviča. To je en igralec, ki je iz neke pol situacije zabil, ko je bilo najteže, je potegnil zadeve, kar se tiče ekipe ali kar se tiče golov. Žoga ga je imela nenormalno rada, se pravi vedno, karkoli je bila situacija, se je odbila k njemu. Kar se pa tiče potem zaključka, pa je bil neumoren in to ni bilo napak. Čeprav je še dolgo po slovesu od prve lige Telemach igral niže ligaški nogomet, se je relativno hitro odločil, da se preizkusi tudi v vlogi trenerja. Trenutno je pomočnik pri drugoligaškem klubu iz Slovenske Bistrice, tudi to delo pa obožuje. To je edina neka stvar, ki jo nekako obvladam, ki jo znam delati. Tu smo se hitro najdli. Simon me je poklical, če bi mu tu pomagal, če bi bil njegov pomočnik, predstavil neke stvari. Ljudje v klubu so zelo ambiciozni, imajo dobre plane in sem se takoj videl tu not in za zdaj je super, ekipa je dobra in ni mi žal, da sem se odločil. Amir, hvala za obujanje spominov in veliko uspehov na trenerski poti. Do konca smo pripeljali novo epizodo magazina Pod prečko. Vsi smo že ogreti za pomlad v prvi ligi Telemach, ki bo zagotovo zelo pestra.
Hvala vam za vašo pozornost, spremljajte prvo ligo Telemach na Sportklubu in prisrčen pozdrav do prihodnjič.